Čas setve koruze. Čeprav koruza velja za eno izmed najenostavnejših poljščin za pridelavo, je za doseganje čim boljših rezultatov potrebno slediti tehnološkim priporočilom. Eden izmed pomembnejših dejavnikov je zagotovo čas setve. Setev se je v obdobju zadnjih 20 let premaknila za 2 do 3 tedne, če se je še pred 3 ali 4 desetletji glavnina setve koruze opravila v času okrog 1. maja, nam dan danes razmere dovoljujejo oziroma od nas zahtevajo, da setvijo pričenjamo tudi že v prvi dekadi aprila. Zgodaj sejani posevki se namreč običajno izognejo vročinskim stresom v času cvetenja, manj negativno reagirajo na sušni stres, dovoljujejo zgodnejše žetve in tla zapustijo pravočasno, da jih lahko kar najbolje pripravimo za setev v zimni žit. Razlogi, da se odločamo za zgodnejše setve, so torej številni. Kljub temu pa naj velja pravilo, da naj bo setev hitra, kolikor je le mogoče, in pozna, kolikor je potrebno. Če so tla primerno vlažna, torej ne premokra in tudi ne presuha, omogočajo kvalitetno predsetveno pripravo in zagotavljajo dovolj vlage za uspešno kalitev. Da se odločimo za setev, morajo biti tudi dovolj topla, kar pomeni, da se ogreta na 8 do 10 stopinj Celzija. Temperature po upravljanju setvi bi praviloma morale naraščati, saj je to ključnega pomena za čim hitrejši vznik. Znano je, da koruza pri nižjih temperaturah kali tudi do 20 dni ali celo več, pri temperaturah tal višjih od 15 stopinj Celzija pa za vznik potrebuje samo 10 dni ali manj. Hiter in enakomeren vznik je ključ do optimalnega sklopa rastlin. Seme in vznikajoče rastlinice so manj časa izpostavljene boleznim in talnim škodljivcem, porabijo manj energije in so zato tudi bolj vitalne in hitreje napredujejo. Če je setev upravljena prehitro oziroma setvi sledi hladnejše obdobje, poleg tega, da se čas vznika bistveno podaljša, z vsakim podaljšanjem dnem tudi slabi delovanje aktivnih snovi, s katerimi je seme varovano pred boleznimi in škodljivci, prav tako so tudi hranila v takih razmerah mladim rastlinicam težje dostopna. Zato je pri odločanju za setev v najzgodnejših terminih priporočeno preveriti vremensko napoved za 2 do 3 tedne vnaprej in v skladu s tem sprejeti odločitev. Poleg časa setve na trajanje samega vznika vplivamo tudi z globino setve, ki naj bo od 5 do 6 cm na lažjih tleh oziroma 3 do 4 cm na težjih tleh. Pri zgodnih terminih je lahko setev za kakšen centimeter plitvejša, v primeru poznih setev pa kakšen centimeter bolj globoka, saj s tem seme zavarujemo pred možnostjo izsušitve v primeru sušnega obdobja takoj po setvi. Nikakor globina setve ne sme preseči 7 do 8 cm, kajti v tem primeru se seme in vznikajoče rastlinice preveč izčrpajo, poljske izgube pa se lahko znatno povečajo.